Slovenski hladnokrvni konj izvira iz območja severovzhodne Slovenije in Gorenjske, danes pa je prisoten na celotnem območju Slovenije. Ta pasma spada med težje, v osnovi ji bo ta konj namenjen kmečkim opravilom. V rodovniško knjigo je v Sloveniji vključeno 1500 plemenskih živali. Samo ime slovenski hladnokrvni konj ne pomeni, da ima ta konj hladno kri. Ime pove samo nekaj o njegovem značaju. Ti konji so mirni in so ob enakomerni obremenitvi lahko zelo vzdržljivi. Srce ima glede na svojo velikost relativno majhno. Ob večjih obremenitvah srčni utrip naraste hitreje kot pri drugih pasmah. Danes se slovenski hladnokrvni konj uporablja za vzrejo klavnih žrebet. Le redki ga še uporabljajo za delo v kmetijstvu. V rekreativne namene se uporablja v pregi, redko je v sedlu.